Država in Evropska unija podpirata projekt odvajanja in čiščenja odpadnih voda v porečju Savinje. V Cinkarni Celje razvili praškaste lake z antimikrobnim delovanjem. Tri dobrodelne akcije v celjskem mestnem središču. Celjski rokometaši napovedujejo hrabro igro proti favoriziranim Parižanom. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in vabljeni k spremljanju dogodkov dneva. Župani spodnje savinjskih občin Žalec, Polzela in Braslovče so danes zjutraj v prostorih občine Braslovče podpisali pogodbo z izvajalci del v okviru projekta odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Savinje. Projekt so financirata Evropska unija in Republika Slovenija, zaključili pa naj bi ga leta 2023. Gre za izjemno pomemben projekt, ki so se ga skupaj lotile kar tri spodnje savinjske občine. Ja, tako je. Zaključili smo eno, bom rekel, pomembno poglavje operacije odvodnjavanja in čiščenja v spodnji savinjski dolini, na katero smo prijavili projekt tri občine in sodelovale tri občine, to je občina Braslovče, Polzela in pa Žalec. Je izredno pomemben projekt za ohranjanje okolja, da občanom zagotovimo ustrezno odvodnjavanje in čiščenje odpadnih voda. Projekt je vreden okoli 2 milijona 120 tisoč evrov, so pa pridobili tudi slab milijon evropskih nepovratnih sredstev. Zgradilo se bodo kanalizacijska omrežja na vseh treh občinah, in sicer v občini Braslovče se bo zgradila kanalizacija na območju naselij Parižlje in pa Orle vasi. Na območju občine Polzele se bo delala kanalizacija v centru Polzele in pa na območju Brega pri Polzeli in pa na območju občine Žalec v Šempetru Savinjski dolini. Trije župani, žalski Janko Kos, polzelski Jože Kužnik in braslovški Tomaž Žohar, so pogodbe o izvajanju del podpisali s podjetji Tegar, Nivik in AGM Nemec. V celjskem podjetju Cinkarna Celje so razvili praškaste lake z antimikrobnim delovanjem, ki so namenjeni zaščiti površin, ki se jih nenehno dotikamo. Ti laki zmanjšujejo možnost prenosa mikrobov in posledično okužb, ki so povezane z mikrobi. Njihova proizvodnja je tako pomemben prispevek čistejšemu okolju, saj ne vsebuje topil. Analitiki napovedujejo, da se bo velikost svetovnega trga za ta proizvod v naslednjih 5 letih zvišala za več kot milijardo dolarjev. V Cinkarni Celje sicer praškaste lake proizvajajo že od leta 1993. Uporaba novo razvitega laka pa je primerna predvsem za zaščito raznih javnih površin, opreme za zdravstvene ustanove in sanitarne opreme, ki jo prijema veliko ljudi. V Cinkarni Celje verjamejo, da bodo s proizvodnjo praškastega laka z antimikrobnim delovanjem zadostili potrebam obstoječih strank ter se prebili na nove trge. Celje je bilo minuli konec tedna v znamenju dobrodelnosti. V mestnem središču so namreč potekale kar tri dobrodelne akcije. Že tradicionalno so svojo pomladansko stojnico pred veliko nočjo postavile članice Lions kluba Mozaik Celje in člani Rotary kluba Celje. Pridružilo pa se jim je tudi podjetje Novi tednik in Radio Celje. Z akcijami so želeli velikonočne praznike polepšati tistim, ki si tega sami ne morejo privoščiti. Članice Lions kluba Mozaik so že tradicionalno pripravile različne dobrote, med katerimi so izstopali slastni piškoti različnih oblik. Mimoidoči so jih, tako kot je to že običajno, dobili udar za dobrodelni prispevek. Tako kot vsako leto, smo tudi letos članice Lions kluba Celje Mozaik organizirale tradicionalno pomladno stojnico, na kateri v zameno za dobrodelne prispevke ponujamo pecivo, ki smo ga članice seveda same spekle, sladko, slano, tudi nekaj domačih, lastnoročno izdelanih izdelkov za prihajajoče praznike in zbiramo sredstva za eno družino, ki so se zdaj v teh časih tudi zaradi družinskega nasilja znašli v hudi stiski. Člani Rotary kluba Celje pa so tokrat v zameno za dobrodelni prispevek tik pred svetno nedeljo ponujali oljčne vejice s Primorske. Ob tem pa so na stojnico povabili tudi člane celjskega društva za cerebralno paralizo Sonček, ki jim bo del tako zbranega denarja tudi namenjen. Rotary klubu Celje smo se odločili tudi v spomladanskem času pomagati pomoči potrebnim.
Zbiramo sredstva na način, da ponujamo ljudem oljčne vejice, seveda pa skupaj sodelujemo tudi z Sončkom in Sonček ponuja svoje izdelke, mi oljčne vejice, na takšna kombinacija, da bomo lahko pomagali Sončku pri programih, ki jih izvaja, pri tudi letovanju otrokom s posebnimi potrebami. Bomo pa pomagali v tej akciji tudi starejšim, ki jih je pa epidemija, bom rekel, zelo prizadela in še vedno se čutijo posledice in trpljenje. Na tak način člani vsaj malo pripomoremo, klepšemo vsak dano. Člani humanitarnih društev in klubov opažajo, da se je stanje v Sloveniji v zadnjem letu poslabšalo in to ne samo finančno, ampak tudi duševno. Opažamo to, več je nekih duševnih stisk, pa tudi opažamo, tako kot drugod, tudi naraščanje nasilja v družini. Bom rekel, da vsaka kriza v ljudeh potegne, iz ljudi potegne najboljše pa najslabše. Kar mi opažamo, da ta kriza recimo iz ljudi, a pa vsaj tistih, ki jih srečujemo tukaj, je potegnila samo dobro. Z veseljem se ljudje ostavijo, z veseljem pomagajo in prispevajo, bom rekel, kar večje zneske od tistih, ki jih pričakujemo za, ne vem, neko oljčno vejico. Tako da ja, zagotovo ljudje so pripravljeni pomagati in tudi pomagajo. Kljub ukrepom, ki so in še veljajo, so sicer uspeli uresničiti zastavljene načrte in pomagati prenekaterim posameznikom in skupinam. Ne glede na to, da smo se letos v letošnjem lavnističnem letu le redko videli iz oči v oči, smo se na naših dvomesečnih sestankih redno srečevali preko videokonferenc. Po drugi strani smo bile pa tudi zelo aktivne, inovativne, morali smo najti nove načine zbiranja sredstev in zagotavljanja pomoči potrebnih, ampak moram reči, da smo bile uspešne. Ob koncu leta smo organizirale naš tradicionalni dogodek Tečem, da pomagam v virtualni obliki. Poleg tega smo organizirale, ko je bilo še možno, festival dežnikov, tradicionalno božično stojnico. Tako da naše delovanje je sicer malo drugačno, ampak kljub temu zelo pestro. V decembrski akciji, ki smo jo še izpeljali skupaj z novim tednikom, smo zbrali 3000 evrov za pomoč potrebnim. Pred drugim valom smo zbrali 4 prenosnike, nekaj videokamer jih razdelili celjskim osnovnim oziroma osnovni šoli Hudinja. Potem smo še kupili prenosnik tudi za varno hišo Celja. Skratka, se trudimo pomagati ljudem, ne samo v neki donaciji, ampak dejansko z nakupom potrebščin, z pomoči z elektroniko, da ja, čim bolj lahko ljudje grejo s čim manjšimi posledicami skozi krizo, ki nas obdaja. Dobrodelnim stojnicam v mestu se je pridružila tudi medijska hiša Novi tednik in Radio Celje, ki je v sklopu akcije Naj bo velika noč za vse zbirala velikonočne dobrote, s katerimi želijo polepšati praznike ljudem v varni hiši, zavetišču za brezdomce in materinskem domu. Še šport. Skladno z zadnjim odlokom vlade se bodo od jutri do 11. aprila v Sloveniji zaustavila vsa športna tekmovanja v najvišjih državnih ligah. Izjema bodo nastopi slovenskih klubov na največjih mednarodnih tekmovanjih. Rokometaši Celja Pivovarne Laško bodo tako jutri gostili prvo tekmo osmine finala rokometne lige prvakov proti francoskemu Paris Saint-Germainu. V celjskem klubu so pričakovanja pred jutrišnjim srečanjem predstavili na online novinarski konferenci. Trdo smo garali 2 leti in na koncu res več nam je to res velika nagrada. Ne bomo se predali. Poskušali bomo kljub temu, da imamo neke težave z poškodovanimi igralci, ampak so drugi, sploh mladi, resno pokazali, da se na njih lahko računa in tudi na vseh teh tekmah dobivajo iz minute v minuto več minutaže. Imeli smo dovolj časa za pripravo. Če gre malo nazaj, ne, da so bili 3 kandidati za našega nasprotnika, na koncu se je izkazalo, da smo dobili sigurno najtežjega, da mogoče na začetku Paris ni bil v takšni formi, tudi na Final Fouru so imeli malce smole, da jim zaradi COVID-a nekateri igralci niso igrali, osvojili 3. mesto, stopnjujejo formo, igrajo s tekme, tekmo boljše, v domačem prvenstvu so nepremagani in s srednjim zonalnim Steinsom dobili res širino
dinamiko, hitrost, disciplino v samem napadu, odlično je povezal, povezuje zunanje igralce, igro, je sam nevaren, igri ena na ena, tako da tukaj je definitivno največja nevarnost z njihove strani. Res je lepo biti del ekipe, ki igra v Ligi prvakov, še lepše pa je nastopati na teh izločilnih bojih in vemo, da za vsakega igralca, ne glede na to, ali je star, mlad, izkušen, neizkušen, so takšne tekme res lahko neka nagrada, neko potrdilo, da je na pravi poti, da dobro trenira, tako za posameznika, kot tudi za ekipo. Ekipa izjemnih posameznikov, ampak morda so zdaj dobili še eno dodatno širino, da je ta osrednji Stejnc nekako povezal to njihovo igro, da so dobili še dodatno nevarnost, da so malo prilagodili igro, kar se tiče tistih lanskih tekm. Francozi so se sposobni prilagoditi, ampak oni se ne prilagajajo, oni igrajo svojo igro in verjamem, da tudi tokrat ne bodo prilagajali igre nam, ampak bodo igrali takšno igro, kot jo gojijo že celo sezono. Kot smo pa rekli, so pa nevarni iz vseh mest. Če misliš, da si nekaj naštudiral, da jih bo zaustavil, imajo vedno še druge rešitve, tako da edina pot za naš pozitiv rezultat bo, da, kot je omenil Žiga, da bo motivacija višja kot njihova, da bomo agresivni, da verjamemo, da lahko pridemo do uspeha in če vse to izpolnimo, potem imamo možnosti. Jutri bo delno jasno z občasno zmerno oblačnostjo. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 7, najvišje dnevne od 21 do 25 stopinj Celzija. V petek bo dopoldne še večinoma sončno, popoldne pa spremenljivo oblačno s krajevnimi plohami in posameznimi nevihtami. V notranjosti bo zapihal veter vzhodnih smeri. V noči na soboto bo dež prehodno zajel večji del Slovenije in v soboto dopoldne večinoma ponehal. Nekoliko hladneje bo. Z vremensko napovedjo zaključujemo dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala za pozornost, prijeten preostanek današnjega sredinega večera in bodite v naši družbi znova jutri. Nasvidenje.